Magister Gojko Zupan, kipi iz zbirke z Brda, že vse odkar jih je nekaj bilo odpeljanih v vojaški muzej Pivka, sprožajo močne odzive in polemike. Dotaknila se bova tudi te premestitve in političnega vidika, ampak najprej pa se o njih premalo govori kot o likovnih izdelkih in zakaj. Ja, mislim, da smo prvič po 19 letih, ko je bila posebna številka revije Kronika posvečena prav posestvu Brdo pri Kranju, zato, da bi osvestili širšo javnost in posledično tudi razglasili posestvo za kulturni spomenik državnega pomena, opazili in videli, da pri teh kipih ne gre za spomenike, ampak gre za neke dekoracije za reprezentativne vile in vrtove in da so vsi te kipi, ne glede na nihanje njihove kvalitete, tudi likovni izdelki in da so bili primarno tudi narejeni kot neki likovni izdelki določenega časa. In kakšen čas je bil to, kakšni likovni izdelki so to, med avtori so tudi pomembni umetniki, Prešernovi nagrajenci. Kakšno vlogo imajo ta dela znotraj njihovih opusov in tedanjega razvoja umetnosti, kaj lahko izvemo? Ja, po mojem mnenju, ta, kot smo rekli, kvaliteta niha, znotraj kompletne zbirke, tudi del kipov je ostal na Brdu, so vrhunski izdelki, ki reprezentirajo posamezne avtorje, kot je znani pastirček Zdenka Kalina, ki ga imamo v več odlitkih od Tivolja do predverja televizijske hiše in do terase na Brdu. Pa, če smo kritični do kipa Partizana istega avtorja, ki ga je naredil v tisti prvi povojni euforiji leta 1947, ta kip pa je bil verjetno delan že kar za idejo, ki ni bila nikoli uresničena, da bi naredili na Ljubljanskem gradu poseben muzej, ki se je imenoval Narodne osvoboditve. In ker ta muzej ni nikoli bil urejen tako, kot so si leta 1947 zamislili, so potem te kipi, ne vsi, ampak številni, bili na znameniti razstavi februarja 1948. To je bila prva velika razstava v kompletno urejeni moderni galeriji, nekateri so pa bili potem že kar neposredno odpeljani v takrat urejeno protokolarno vilo Bled, zato da so v bistvu do neke mere posvetili ne samo arhitekturo, ampak tudi vsebino z neko, kot bi kolega Brec rekel, štimungo novega časa, ki nam danes ni več tako všeč, se jo často rahlo posmehnemo, ampak je del zgodovinskega procesa obdobja tam med letom 45 in 51-55, ko se to popolnoma spremeni. Ja, morda še spregovoriva nekako o tem obdobju, namreč dvorec Brdo ima bogato zgodovino, a današnja kiparska oprema je predvsem odraz dobe po drugi svetovni vojni. Da malo umestiva ta čas, kako sta se dvorec in pa tudi vila Bled tedaj oblikovala v neko protokolarno prizorišče, kakšno vlogo sta imela? Ja, vlog je več, tako da bi lahko samo arhitekturi tako vile Bled kot dvorca Brdo posneli posebno oddajo. Po letu 45 je večino teh ključnih prenov vodil Plečnikov učenec Vinko Glanc. Mi ga poznamo predvsem zaradi njegove stavbe ljudske skupščine današnjega parlamenta. In Vinko Glanc je bil izredno spreten pri kombinacijah, lahko rečemo, tistih žlahtnih elementov Plečnikove šole in tudi prilagajanje določenim političnim zahtevam, ki so bile takrat. Zato je urejal ne samo arhitekture v Sloveniji, ampak tudi recimo posamezne objekte na Brionih. In najprej se je moral posvetiti vili Bled, ki je bila delno zasnovana že pred vojno, to ne bi bil dvorc Suvobor za kralja Aleksandra in njegove potomce, pa med vojno preurejen, pa po vojni potem na hitro urejeno v protokolarno vilo in pa zatem dvorec Brdo, ki je premalo spoštovana reprezentančna stavba
kot celoten kompleks. Tukaj gre za izjemno krinsko celoto in ta krinska celota je že v naravi sami na tej ravnici pod Karavankami s potoki, ki tečejo skozi posestvo samo in tisto zgodovino, ki gre praktično od reformacije, se pravi od družine Kisel, s poudarki potem tudi pri družini Cojs, zlasti Karel Cojs, ki je tudi urejal vrtove, to je bil seveda brat Žige Cojsa in za vsakega osnovnošolca je zanimiv podatek, da naprimer tudi znameniti voziček Žige Cojsa je bil ohranjen prav v dvorcu Brdo, ko so kupčevali s tem objektom in pa potem tisto, kar je bil likovni vrhunec samega dvorca, to je bila prenova tik pred drugo svetovno vojno v času kneza Pavla Karadžorđevića, ko je privabil takrat, lahko bi rekel, ne samo evropsko, ampak svetovno znane krajinske arhitekte, kot sta bila Cecil Pinsent in Georg Potente, in tudi posamezne likovne izdelke, ki jih je zbiral na različnih koncih, žal je večina poniknila po letu 45, ampak ohranjen je reprezentančen portret Petra Velikega, ki ga je delal kipar Rastreli, izjemen kipar, seveda neke postbaročne dobe, ki je skupaj s svojim sinom praktično spremenil Petrograd ali Peterburg, kasnejši Leningrad, v neko izjemno prestolnico, celo zimsko palačo je delo Rastreli manjši. No, Rastreli starejši pa ima v ermitažu praktično identično poprsje, kot stoji v veži dvorca Brdo. No in kasneje seveda pride ta velika prenova Vinka Glanca, ki je trajala vse od 50-ih let pa tam do leta 61-62. To podobo imamo v stavbi več ali manj ohranjeno, manj pa z tem okrasom, ki ga je dodal na vrtovih samih, kamor spada tudi zbirka, v kateri več ali manj razpravljamo. In tudi to zbirko je zaradi poznavanja, celo zaradi sorodstva s posameznimi kiparji, urejal Glanc, delno s kipi, ki so jih pripeljali iz Vile Bled, ker so bili nesrečno postavljeni v neki veži, nekateri tudi zunaj. In ta zbirka je potem mirno, približno 60 let stala na samem posestvu. Res pa je, da so posamezne kipe potem postavljali v dvorec, pred dvorec, na posamezne različne lokacije, okoli stavb in nazadnje po letu 2000 ob zeleno živo mejo, ker sem že pred leti kritiziral kot sorazmerno slabo postavitev, da je treba to postavitev v skladu z Glančevimi intencami spremeniti. In dodatno se je tej zbirki priključil potem edini večji ekip poleg Velenskega, ki je prispel kot neka podoba Josipa Broza, prvotno na nek partijski kongres na gospodarskem razstavišču, potem so ga umaknili v park Tivoli in ta kip je bil potem v bistvu edini celo postaven kip maršala, ki so ga dodali te zbirke in ta je najbolj zmotil določene naše politike in zaradi tega je potem nastala tista razprava, kaj pomenijo posamezni kipi in podobno. Čeprav gre pretežno za tiste kipe, ki naj bi ponazarjali nek povojni elan, neko energijo borbe z zastavonošami, ki gredo na neko delovno akcijo z delavci, z kompresori, krampi, sekirami in podobno. In pa celo za neke dekorativne kipce, kot je značilen deček Stanka Keržiča, ki je dolgo časa stal na Račjem otoku, bil tam lepo vključen v ambijent in so ga iz meni nerazumljivih razlogov potem stlačali skupaj s temi kipi, ki so starejši, se pravi vsi iz tistega obdobja med letom 47-57, ko išče ne samo Slovenija, ampak takrat na cela Jugoslavija neke nove trende in na srečo se te novi trendi
že v času informbiroja začnejo spreminjati in je te trende, ne, posnemanje nekega ruskega socrealizma že leta 51 Boris Kalin, eden od avtorjev teh kipov, kritiziral kot neko slepo ulico ustvarjalnosti, ne, ki pa se lahko potem po letu 50 z vzorovanjem v zahodni Evropi popolnoma spremeni. Mogoče to, ja, še kakšna beseda o tem nekem vlogi teh del znotraj razvoja umetnosti. Mislim, da ste govorili, da gre tudi za neko prehodno obdobje. Kaj razbiramo iz njih? Ja, zanimivo je, da kipar nikoli ne more na hitro zamenjati nekega trenda v enem mesecu, dveh, ker to ni neka fotografija ali pa neka rahla skica. In praktično vsi te kiparji, z izjemo Keržiča, ki je malenkost mlajši, so bili šolani pred drugo svetovno vojno, Tine Kos že na Dunaju, Karel Putrih v Pragi, ostali pa so praktično tisti, zlasti oba brata Kalin, tudi do neke mere Karel Putrih, in tudi nekateri kipari, ki so v zbirki, ampak zgolj v samem dvorcu, kot je Frančišek Smerdu, no, vsi te so bili del skupine neodvisni, ključne skupine diplomantov Zagrebške akademije, ki je potem zasnovala skupaj z Božidarjem Jakcem in nekaterimi drugimi, ALU, se pravi Akademijo likovnih umetnosti, in zato je razumljivo, da prvi, ki je kritiziral to predstavljanje kipov kot takih, je bila ravno ALU. Ne? Se pravi, so se zavzeli za svoje kolege, starejše, tudi vzornike, in lahko zapišete ali pa razpravljate o tem, da gre za nastajanje kipov v senci velikega Meštroviča, in tistih njegovih velikih učencev, ki so nekateri svojimi deli tudi zastopani v zbirki Brda, kot je Kršenič, Antonac in tudi Vanja Radovš. In usporedno z njimi že omenjeni naši zlasti Boris Zdenko Kalin in Karel Putrih. Škoda je, da ni v zbirki tudi kakšnega Jakoba Savinška, sam Jakob Savinšek je tudi spadal v mlajšo generacijo. In zanimivo je, da so lahko vsi te kipari v bistvu nadaljevali tisto, kar so začeli že pred vojno. Ker v duhu nekega, bi rekel, delavskega ali pa tudi do neke mere patetičnega realizma dela Zdenko Kalin kipa rudarjev na občinski stavbi v Trbovljah in se te rudarji vlečejo potem do pred kratkim postavljenega tistega velikega Pozničevega rudarja bolj sodoben način nad Trbovljami in se ti rudari potem ponavljajo, kot je Kogovškov rudar v Velenju, pa na robu Tivolijskega parka in jaz sem osebno prepričan, da tudi tisti delavec s kompresorjem, ki ga dela Putrih za to zbirko Vila, Bled in Brdo, ponazarja rudarja, delno rudarsko formo pa ima tudi tisti delavec s krampom čez ramo, ker so to stari načini. Tako da se ta kontinuiteta očitno vleče kot neka logika in znano je tudi, da znameniti pastirček, katerem smo že nekaj govorili, deček s piščalko, je bil zasnovan po portretu Radovana fantiča takrat in je bil načrtovan že med vojno 41-42, da bo okrasil park Tivoli in kasneje se seveda pri Zdenku Kalinu iz tega pastirčka razvijajo njegove znamenite otroške igre, ki krasijo v različnih oblikah ali spomenik pionirjem pred Cekinovim gradom ali pa tisto fontano življenja, ki so v sred 60-ih let postavljali na Žalah. Ne? Tako da ena od nujnih zadev, ki jih moramo tukaj upoštevati, je ravno ta kontinuiteta, lahko rečemo, najmanj od 40-ih let pa do 60-ih let
preteklega stoletja. Zanimiva pa je primerjava z deli, ki jih najdemo v notranjosti dvorca. Recimo v nekaterih primerih gre tu za ista imena, pa vendar drugačno motiviko in obdelavo, več je aktov, nekega liričnega pristopa, mestoma se tudi bližajo že abstrakciji. Kaj nam recimo to pove? Vi ste zapisali, da kiparskega načina oblikovanja interjerske plastike praktično ni prizadela vojna, niti politične spremembe. Saj se motivika iz obdobja pred vojno pretežno brez cezure nadaljuje. Ja, podobno kot za te kipe, ki so pač bili uporabljeni za okrase vrtov, velja za notranje prostore, kjer se seveda niso mogli oddaliti daleč od tistega, ker so že v duhu Meštroviča in Kršiniča izvrsten kip pleti majčice, nek mati plete kito deklici, ki sedi pred njo. In pa tista serija malih aktov Frančiška Smerduja, ki so izvrstni, ne, res pa se najde po posameznih sobah potem tudi male osnutke različnih kipov ali pa spomenikov, kot je recimo tudi Smerdujev ilegalec, ali pa zame žalostno zapostavljen kip akt, ki ga je po Kranahu delu Zdenko Kalin, pa ga tudi predstavljajo iz prostora v prostor glede na potrebe protokola. Tukaj bi moral še eno zadevo poudariti, da mi kiparstvo zapostavljamo, da že na tisti prvi razstavi v moderni galeriji je bilo več kot 190 slik in grafik različnih slovenskih avtorjev, pa samo 37 kipov 12 kiparjev. Nekateri tudi zelo majhni. Če bi pa primerjali z zbirko parlamenta, je tam uradnih tistih podatkih, ki so na spletu, 12 kipov in 200 slik, pa še približno 100 grafik. Skratka, kipari imajo bistveno manj možnosti ustvarjanja, zato je vsak kip, ki so ga lahko dali ali pa prodali za neko reprezentančno stavbo, velika dragocenost. Tak je primer akta Jutro 1 ali pa tudi Jutro 2, ki jih je tudi Boris Kalin kot izvrsten klesar znal delati, ker je itak v tistem obdobju med obema vojnama veliko delo za kamnoseško delavnico Kunovar na Žalah. Tako da je v bistvu bil on eden zadnjih, ki je obvladal formo marmorja med slovenskimi kipari, kasneje še seveda Lenasi pa njegova Nemec do neke mere. In zanimivo je, da so bolj spoštovani bili te kipi in so jih potem rabili za bolj reprezentančen okras, ali so pa kakšne kipe prav neposredno naročili za novo dvorano, kajti ob prezidavi dvorca Brdo so naredili tisto veliko jedilnico, ki jo večkrat vidimo, kako različni kralji, papeži in podobni pridejo na obisk v Slovenijo. In na nosilce lokov ob robu dvorane je potem Zdenko Kalin naredil 4 simbolne figure letnih časov, ne, pomlad, poletje, jesen, zima, v, lahko rekli, neki daljni manieristični izdaljšani formi nekih lepih ženskih figur, ki seveda so odsev odseva neke Botticellijeve pomladi in podobno. Ne. In ker so ti prostori bili do neke mere skrivnostni in protokolarni in zaprti, se je več govoril o vseh teh gostih in o jedilnikih, ki so bili na mizah, kot o okrasu same dvorane, posebno ne o tih kipih, ki so vedno bili in še danes ostajajo v senci. No, ampak se mi zdi, da tu so neke razlike, ne, v teh kipih, ki so zunaj, čeprav vendar niso bili namenjeni za zunanje prostore. Morda še to, kot poudarjate, da ni šlo za javne spomenike. Zakaj moramo se tega zavedati? Torej, čemu so bili namenjeni, rekli ste, za muzej? Zakaj je to pomembno? Zakaj moramo to upoštevati? Ja, nujno je to upoštevati zaradi osnovnega vzroka, ker javni spomenik ima najprej tisto zgodovinsko funkcijo. Mi ti izrazov v stresih včasih nimamo, ne, ker Angleži ločijo med monument pa memorial. Ne. Ti kipi, ki so bili delani za reprezentanco, za muzej, za protokol, pa niso bili delani kot memorial, ampak kot nek okras. In niso bili posvečeni
konkretno nekemu dogodku, neki osebnosti, pod njih se ni polagalo vencev od praznikih in podobno. In so bili del tistega splošnega češčenja celot in pa seveda tistemu včasih tudi snobovskemu življenju neke nove elite, ki je skušala poustvariti tisto, kar je videla ali pred drugo svetovno vojno, ali pri kakšnih knežjih, familijah ali pa podobno. In seveda so morali te kipi biti vedno do neke mere podložni celotam, tudi arhitekturi, ne, tako kot sva govorila za Zdenka Kalina, za to veliko jedilnico na Brdu, se je nekaj podobnega dogajalo s tistim okrasom, ki ga zdaj kot osnovno identiteto slovenskega parlamenta spoznava večina, ne, ker pride več ali manj samo do vrat, ta izjemen okras, ki sta ga delala Zdenko Kalin in Karel Putrih in v bistvu ponazarja v osnovi nekaj podobnega, tisto idejo, tisto euforijo, ustvarjanje nekega novega, boljšega, lepšega življenja, vključno s tem, da je na portalu poudarjeno tudi ne samo življenje kmetov in delavcev in mornarjev in ribičev, ampak tudi ustvarjalcev. Se pravi, in znanstvenikov in celo na enem od srednjih pilastrov kiparjev. Se pravi, tudi kiparstvo je bistven del soustvarjanja podobe neke nove države. In jaz se strinjam z eno mislijo, ki je bila izrečena, ki mislim, da Jože Dežman rekel, da bi mi morali na Brdu poustvariti tudi to kvaliteto nove države. Tega nam zdaj v 30-ih letih ni uspelo, ker noben dodaten okras, niti že tisto v 70-ih letih z nekimi naivnimi lesenimi ekipi, niti kakovost teh spomenikov in spominskih plošč, ki se zdaj pojavljajo na Brdu, ne dosega tiste veličine, ki jo mi želimo za neko novo državo. Do neke mere smo mi uspeli z novo kongresno dvorano, ki je kakovostna arhitektura, ampak nadgradili pa tega zlasti ne skipi nismo. Vsaj do sedaj ne. Jaz upam, da bo vsa ta debata peljala v to smer, da se bomo zavedali, da je treba tudi nove sodobne skulpture, nov način razmišljanja, nove materijale upoštevati in posestvo Brdo je dovolj veliko, da si privošimo tudi kakšen eksperiment, ne, ker mi smo eksperimente po letu 60 umaknili v forme vive, se pravi v Kostanjevco naravne v sečo in tega, kar je v tujini običajno, ne, ali je to obrobje Antwerpna s kiparsko zbirko ali kolekcija Kröller-Miller na Nizozemskem ali vrt PepsiCo v Ameriki in še cela serija podobnih vrtov je. Tega mi nimamo, razen delno lahko rečemo v neki senci sence s kiparskim okrasom tik pred moderno galerijo. Pošti smo degradirali z nekimi podhodi, z ukinitvijo bazena in podobnem. In če ljudje ob običajnih spomenikih raznim herojem, pisateljem, ne vem kom še vse, nimajo možnosti videti neobremenjenih kipov kot kipe, kot skulpture, kot neke sodobne plastike v prostoru, nam nekaj manjka v splošni kulturni podobi. Ko sva govorila o tem, da ta dela niso nastala kot spomeniki, je tu morda zanimivo omeniti še to, da spomeniki so bili do neke mere regulirani, nastali so tudi z natečaji. Leta 53 je šel tudi pravilnik o postopku pri gradnji spomenikov narodno-osvobodilnega boja na našem področju. Kako se je reguliralo ta dela? Kakšne so bile smernice? No, to je še ena zanimiva zgodba, ki ima več poglavij. Prvo je, da spet po Borisu Kalinu, smo mi bili leta 45 na postavljanje spomenikov nepripravljeni. In nismo mogli postavljati drugega kot tiste spomenike ali pa podobne spomenike kot pred letom 45. In v bistveni prednosti so tukaj bili arhitekti, ki so del te prednosti ohranili do danes, zato ker so imeli že svojo fakulteto in dodatno imeli so Plečnika. Plečnik je bil kljub vsemu neka avtoriteta, ki je delala skupaj s svojo šolo prve spomenike in tam so posamezniki pari, tudi recimo Božo Pengo in še številni drugi
pomagali in bili del teh spomenikov. Šele zatem se zaradi, lahko rečemo, neke stihije najde neka komisija pri Zvezi borcev, ki je obravnavala posamezne večje ureditve. Zanimivo pa je, da so že takoj letih 45-46 se začeli natečaji. Ampak tudi pri teh natečajih so včasih ostali spomeniki ob robu. Če bi grobo rekel, dokler politika tega ni rabila za neko proslavo, so na spomenike pozabljali. Tipičen primer je Tršarjev spomenik revolucije. Natečaj je bil izpeljan že leta 64, spomenik je bil v Mavcu odlit v nekih pomožnih ateljejih. Potem so se pa šele leta 74 spomnili, mi pa zdaj rabimo nek spomenik za neko proslavo in so ga na hitro potem delali v letu 75 in še danes ta spomenik nima podstavka v celoti narejen. Po vseh teh desetletjih komisija pri Zvezi borcev je do neke mere usmirjala in izboljšala kakovost, ampak bistveno pa je na kakovost vplivala konkurenca in tisto, da so se lahko kipari sprostili, ne, ker že od natečaja do izvedbe spomenika na Urhu so se določene figure spremenile in če gremo gledati neke spomenike, naprimer od Savinška, Griček ali pa Celski spomenik, Nob in podobno, so te forme drugačne in smo mi popolnoma primerljivi s nastajanjem spomenikov, naprimer na Nizozemskem znamenitim Zatkinom in podobno, smo na boljšem celo se mi zdi kot ne samo Sovjetska zveza, ampak tudi ZDA pri tej spomeniški plastiki in nismo šli na srečo toliko krat v nek gigantizem, ki je bil izrazit na jugu Jugoslavije. Se pravi, v neke včasih tudi izjemne spomenike, kot so Jasenovec, Mostar, Sutjeska in podobno, ampak so pri nas arhitekti prilagajali te spomenike obstoječim krajinskim danostim. Ali je to Ljubelj tudi do neke mere Dražgoše, že če se vračamo spet nazaj k istim avtorjem in glancu, Gramozna jama, ne, kjer imamo seveda temno jamo s kipom Talca, ki je spet odraz tiste zbirke za Ljubljanski grad in potem tista želja po neki svetlobi z obeliskom in tista nadgradnja, ki gre potem skozi naslednjo generacijo, tukaj bi lahko še dodali druge kipare, tudi Janeza Boljko na Žalah in še kako, kakšne druge rešitve in pa tudi to, ne, da že Karel Putrih je sodeloval na mednarodnem natečaju na začetku 50-ih let pri spomeniku neznanemu političnemu jetniku, ki so ga organizirali v Londonu. Žal, tazga spomenika še danes nimamo v Sloveniji. In pa potem tudi Tršar, ki je izstopajoč po kvaliteti drago, ne, in je potem delal tudi za tiste kiparske zbirke v Belgiji in drugje. In pa seveda tisti, ki ga ne smemo pozabiti kot samo svoj in izjemen pojav, kot je Slavko Tihec. Ne, od Pohorja pa do Mariborskega spomenika. In zanimivo je, da smo zdaj v tisti zadregi že vse od osamosvojitve, kjer postavljamo neke čudne protitankovske piramide, postavljali smo pa samo en kakovostni spomenik znova s pomočjo arhitektov v Teharjah, ki je krajinsko vpet, in enega s kar nekaj zadregami, spet bolj arhitektura kot neka zadeva, ki je tudi plastično oblikovana. To je spomenik žrtvam vseh vojn ob robu Kongresnega trga v Ljubljani. Ne, tako da tukaj dejansko znova čakamo neko možnost za prodor kiparjev, ki pa bi morali imeti tudi možnost ustvarjati neke manjše zadeve, ker ti se ne moreš naučiti neke monumentalnosti, neke forme, če delaš samo neke miniaturne kipce pa neke multiple, ki jih potem prodajaš v tej in oni galeriji. Tako da gotovo so kiparji kljub njihovi večji številčnosti kvalitativno na slabšem, ker enostavno nimajo naročil.
Če se vrneva zdaj k kipom z posestva Brdo, k kipom, ki so bili umeščeni v park in pa Hvinku Glancu, ste omenili njegove intence. Koliko je znanega v njegovi vlogi pri izboru in pa tudi postavitvi, razvrstitvi teh kipov v park? Namreč sprašujem se, če so ti kipi bili delani za notranji prostor, kako jih potem vendar razporejati v ta park? Arhitekti in kipari so morali biti zelo inventivni. Zgodba sodelovanj Vinka Glanca in kiparjev, kot sta ravno spet Boris Kalin in Božidar Pengov, sega k plečniku in k pripravam za nuk. Ker v zadnji knjigi Damjana Prelovška je natančno razloženo, kaj vse so imeli pripravljeno za nuk in kipari so takrat morali delati tudi posamezne vaze za portale in podobne stvari in nekaj simbolnih figur, ki so bile zasnovane, so tudi ohranjene, ni nikoli bilo postavljeno na ali v Narodno in univerzitetno knjižnico. In to sodelovanje se je kontinuirano nadaljevalo tudi zato, ker so bili Vinko Glanc, Boris Kalin in Slavko Pengov svaki. Skratka so bili v isti družini in so sodelovali lahko, če so postavljali kakšen nagrobnik na Žalah ali pa potem, kot lahko rečemo, neko kvalitativno ustvarjanje naprej za Vilo Bled. Zato ni bilo težko nekega kipa, ki je bil sorazmerno majhen, ne, ker praktično le dva kipa med temi sta više od 2 metrov in še nekaj čez, je te kipe lahko nek arhitekt, kot je bil Vinko Glanc, enostavno postavil na ustrezen kontrasten podstavek in podobno in so se seveda s tem avtori morali strinjati, ker je bil to njihov skupni proces so ustvarjanja in neke dekoracije v nekem parku. Ne. Kipari so bili še veseli, če so lahko na javen prostor postavili nek svoj izdelek in še več, da so tisti nekaj mavčen odlitek odlil v bron, ne, ker to je bilo že, lahko rečemo, podvig, ker bil bron drag in redek material. Zato ni bilo tukaj nekega konflikta, ampak bi lahko rekli, da so imeli tukaj zdaj modno reči timsko delo ali neka skupina nekaj ustvarjala. In Glanc ima celo serijo podobnih ureditev, ker je delal tudi spomenike, ne samo gramozno jamo, ampak tudi Stari trg, pa Rogaško Slatino in tudi na primer občino v Novi Gorici, ki jo tudi dekorira s kipi Borisa Kalina. Ne. Tako da to je bil, lahko rečemo, že kar njegov osebni trend, ki ga je seveda dopolnil, ampak v osnovi prevzel pa pri arhitektu Plečniku. Ne. Ker Plečnik že neko muzo obesi nad vhod v staro tehniko, vemo, da je tudi stranski vhod v nuk okrašen s kipom Mojzesa, so potem kipi Lojzeta Dolinarja vzdolž Vegove in celo končen, lahko rečem, tista meja UNESCO vodne osi na Ljubljanici, ne, to so zapornice, je okrašen ta arhitekturni objekt s kiparskimi maskami in dekoracijami, ki jih je delal Pengov. Tako da tukaj je nujno potrebno upoštevati to soustvarjanje arhitekt in kipar, posebej v javnem prostoru in v teh novih trendih in z novimi izobraženimi mladimi kadri tudi seveda krajinski arhitekt, arhitekt in kipar. No so pa ti kipi imeli tudi neko vlogo o podpiranju, grajenju Titovega kulta. Kakšna je bila ta vloga? Morda lahko izpostaviva 2 deli poleg že omenjenega Titovega kipa, ki ga je ustvaril priznani kipar Anton Avgustinčič, bi morda izpostavila še bombaša Vanje Radavša, pred katerim je bil posnet portret Tita, prvič objavljen leta 1948 v ameriški reviji Life. Torej, želel se predstaviti prav pred tem kipom, ta sicer ni bil v Brdu, ne, ampak je pristal v Poljčah pri Begunjah. Zdaj pa je tudi v Pivki. Ne? Ja, ja. Jaz ne vem, koliko se je maršal Tito spoznal na fotografiranje, ne? Koliko je pa to bil aranžma posameznih novinarjev, tudi ameriških, ki so lahko
včasih tudi kakšno stvar dvoplastno ali pa ironično postavili, gotovo je pa neka oseba v neki beli obleki postavljena ob takrat zelo temen in verjetno povoskan kip, ki ga je delal Vanja Radavš, zanimiv kontrast nekega vladarja ob neki zgodovini, ki je del tudi njegove zgodovine, tudi ta revolucionarnost, ki tukaj verjetno izstopa. Ampak zanimivo je, da je podoben Radavšev kip postavljen na dvorišče moderne galerije v Zagrebu, praktično identičen bombaž pa stoji v Zemunu, ne glede to, da je Radavš Hrvat, Zemun je pa v Srbiji. Skratka, tudi drugi spoštujejo to ekspresivnost, ne, ker Radavš je v tem času izrazit ekspresiven kipar in po mojem mnenju smo na tisto revijo razen redkih zgodovinarjev že več ali manj pozabili, nismo pa pozabili na kakovost tega kipa in bi mu morali najti neko primerno lokacijo, še pred tem pa tudi kot za nekatere druge kipe primerno restaurirane. Ne, ker so kipi, ki so bili po vojni odliti pol ali manj v kakovostnih livarnah in v kakovostn ali manj kakovostn bron, ne, te kipi so več kot 60 let na kislem dežju, na prostem, prosim, in prvo, kar nas zdaj čaka, je, da jih restauriramo in potem glede na njihov likovni in zgodovinski pomen najdemo ustrezno pozicijo v javnem prostoru. Mislim, da se počasi bližava zaključku najnega pogovora in tudi temu razmisleku, kako ravnati s to dediščino. Tudi vi ste opozarjali, da je bil prenos kipov Pivko nepremišljen, sporni naj bi bili tudi postopki. Kaj tak način obravnavanja te dediščine pove v našem odnosu do nje in kako se s tem soočajo, kje drugi, v drugih državah nekdanje Jugoslavije in kako bi se po vašem mnenju morali? Ja, prvo, ker je, kipi niso nič krivi. Noben kip ni zagrešil nič. In vezanje neke zgodovine na neke kipe ne kaže neke zgodovinske zrelosti. O tem je pisal že Božidar Jezernik v svojih knjigah. Imeli smo pa pred leti nek posvet v Berlinu o Bildersturmu, skratka podiranju kipov. In takrat smo jim lahko povedali, da v Sloveniji nismo imeli velikih problemov s podiranjem kipov, zato ker v Sloveniji praktično nismo imeli kipov raznih Leninov in podobnega. Kakšen medaljon Stalina je izginil že leta 48 in večina kiparskih in tudi spomeniških rešitev, ki so bile v Sloveniji, so bile vezane na neko pieteto, na žrtve, ki smo jih imeli mi vsi skupaj in zaradi tega je večinoma odnos do teh spomenikov bil drugačen. Se pa najdejo seveda posamezniki, ki nihajo od raznih političnih prenapetežev do ljudi, ki iščejo pozornost, ki potem posamezne kipe polivajo z barvo ali pa kaj podobnega. Zato se mi zdi, da je že velik preskok naprej, da smo zdaj skušali narediti neko splošno razpravo, v kateri lahko sodeluje vsak s svojim mnenjem, ampak na nek zrel način, kjer obravnavamo vse pomene kipov in tudi posledično nekaterih spomenikov. Se pravi, čas, v katerem so te objekti v prostoru nastajali, čas in pomen teh objektov danes in seveda, kaj narediti s temi kipi in drugimi izdelki v bodoče. In če bo tak, lahko rečemo, konstruktiven način se razvil naprej, smo na pravi poti. Predvsem pa je treba vprašati vas, se pravi, mlajšo generacijo, kaj želi in kako na sveže interpretira to zgodovino, ker ne moremo ustrajati ne pri mnenjih iz leta 45-46, ne pri mnenjih iz leta 90, ampak moramo pogledati, kaj ta opus in širši opusi posameznih ljudi, posebej, če jih nagradimo z nekimi preširnovimi nagradami, ki so vrhunske,
ne, kaj vse to pomeni za bodočnost, da se ne bo dogajalo to, kar se ne samo s kipi, ampak tudi recimo z arhitekturo Milana Miheliča ali pa Edvarda Ravnikarja, ki mu letos posvečamo posebno skrb, ne, in tudi javnih spomenikov Edvarda Ravnikarja, da teh ne premikajo naprimer nekje po bloški planoti levo-desno iz nekih celostnih rešitev, ureditev vaških jeder na neko avtobusno postajališče pred neko šolo in podobno. Ne. Takih primerov je več in mislim, da imamo v Sloveniji dovolj šolanih, kot sva že omenjala, krajinskih arhitektov, arhitektov in kiparjev, da lahko pridemo do nekih celostnih rešitev. Kaj pa rečete recimo na mnenje tistih, ki zagovarjajo ta premik, kot smo slišali tudi na posvetu, ki ga je organiziralo Ministrstvo za kulturo, češ da gre vendar za obremenjeno dediščino in da so to neke podobe oboroženih borcev, bombašica, potem partizan z orožjem in tako dalje. Recimo to je bil eden med argumentov, ki smo jih slišali. Ja, jaz sem prepričan, da obremenjeni smo lahko ljudje, kipi niso obremenjeni. Ne? In če bi preštevali, ne, tiste analize, kot nekateri delajo, v tej zbirki na Brdu sta samo dva kipa bila oborožena. Ne? Tisto, kar je stalo ob živi meji. Se pravi, en partizan in ena bombašica. Vse ostalo so bili kipi, kot smo rekli, neke euforije, neke bodoče ustvarjalnosti, in mislim, da nek golfantič, ki krasi neko parkovno površino na Račjem otoku, ne obremenjuje nikogar. Ne? In je škoda, da tega ne prevrednotimo celostno, preden posamezne izdelke vozimo sem in tja, ne, ker je to podobno, kot so delali potem v Vili Bled. Ne? Če je prišel tam nek maršal in mu en kip v levi veži ni bil všeč, so ga potem nesel na vrt in potem čez nekaj časa spet nekam drugam. To ni način obravnave nekih likovnih izdelkov. Tudi, če povemo neko anekdoto, če so prihajali v dvorec Brdo, neki arabski pomembneži so te simpatične akte smrduja prekrival z nekimi prti ali pa jih umikali izpred oči, da ne bi nekoga pohujšali ali kaj podobnega. Ne. Moramo postati zreli in podiranje kipov ne bo rešilne naše zgodovine, kako so nam jo pač zapustili naši dedi in pradedi taka, kot je je. In seveda ne bo nobenih problemov, ki jih te rešujejo, naprimer v ZDA, da podirajo neke spomenike nekim generalom in admiralom, to ne bo rešilo probleme za postavljenosti nekih manjšin, nekih rasnih skupin in podobno. In zato moramo ravnati čim bolj zrelo in v zrelih državah, ne, to je značilno, ali je to Nemčija, tudi Hrvaška in še kje, tam spomeniki knezom ostajajo in to nadgradijo. In zanimivo je tudi to, ne, da naprimer danes se nihče ne več sprašuje, kaj je s kakšno Dioklecijanovo palačo ali pa s kakšnimi Dioklecijanovimi ekipi, čeprav je tudi pod njegovo vladovino bilo veliko krvavih dogodkov in podobno. Ne. Tukaj rabimo morda korak naprej spet novo generacijo, da prestopi iz tistega obdobja, sam čas pa je že, da po 30 letih ugotovimo, da smo samostojni do neke mere tudi samozavestni in da iščemo tudi neko novo likovno formo. Ne vidim, če je zadnji dosežek tista dvojna stena ob Kongresnem trgu, da zapiramo se z nekim zidom še pred bodočnostjo, to ni neka nova odprtost in tega ne bomo rešili s tem, da zlijemo še kakšno kanto gnojence na kakšen kip ali pa da pišemo take ali drugačne litanije. Ne. Res še enkrat, če zaključim, noben kip sam zase ni obremenjen, obremenjeni smo ljudje. Kaj pa bi po vašem mnenju bil nek pravi način reševanja pozicije teh kipov, s tem ste se tudi sami že ukvarjali? Po mojem mnenju, pa če zdelam na področju dediščine, je potrebno upoštevati tako intence kiparjev kot Vinka Glanca. Obenem se pa seveda take zadeve lahko posodobi, ker
postavitev kipov v neko več ali manj ravno vrsto, kjer se zelenina bronaste patine izgubi v zelenem listju žive meje, ni ustrezna. In tudi koncentracija vseh teh kipov na eni črti ni primerna. Brdo je veliko posestvo in če znamo umestiti zelo kompleksne kipe form view na različnih koncih, gremo lahko pogledati vse te parkovne površine ali v Belgiji, Antwerpen je blizu Brusla, kamor hodijo naši politiki, ali v Kröler, Miller. Skratka, zelo dobre rešitve že obstajajo in vsak kip bi na novo zaživel, če bi imel ustrezno celostno prezentacijo. Obstajali so pa pred leti tudi že načrti, da bi se jih selilo v pivko. Ne vem, če za te kipe, ampak obstajali so neke ideje, da naj bi v pivki naredili širši park spomenikov. Če se želi kakšne spomenike premikati, je to stvar lastnikov in postavljalcev. Čeprav to sem omenjal že na posvetu, je zreli politik Jože Pučnik rekel, da spomenikov samih po sebi ne bomo podirali. In te spomenike, če so res povezane samo z vojno, bi se morda lahko inkorporirali tudi v kakšno muzejsko postavitev, ampak kipov, ki so bili gotovo delani za protokol in zatem za preurejeni za neke vrtne dekoracije, ne moramo zdaj postaviti v vrsto med tanke in podmornice. Tako da tam učinkujejo kot delna karikatura tudi in bistveno premalo prostora, ker če so imeli premalo prostora že na Brdu, v tisti liniji imajo tudi tukaj, spet so med zelenimi in sivimi drevesi, mečejo sence tudi kip en na drugega, po mojem to ni najboljša in najbolj spretna prezentacija. Magister Gojko Zupa, najlepša hvala za pogovor. Morda lahko ob koncu torej kipom zaželiva le še rešitev, ki bi bila čim bolj dolgotrajna, usmerjena v prihodnost. Vsekakor in da s tem izrazimo tudi spoštovanje zlasti do ustvarjalcev teh kipov, ker vedno so kipari ob drugih likovnikih zapostavljeni, arhitektura več ali manj ostane, slike lahko za nekaj časa umaknemo v depo, pri kipih pa ostajajo problemi, posebej, če so na javnem mestu.